Nove nože smo dobili, režejo kot pri norcih. Joži, siguran bi bila ponosna name. V glavnem tekva mava z Urošem. Prav zimska idila je. Evo, zdaj sta pa z mano Anže pa Žan. Ja, v temi se bo tale večer končal. Ja, z elektriko mislim, da danes nič ne bo. Da imamo pa z Urošem še eno situacijo, ne. Se mi da kar v težki situaciji, ne. Verige so delale svoj posel. Živijo, jaz sem Peter in dobrodošli na kanalu V naravo. Gremo spet na kovce. Čisto za začetek pa skočimo še po Uroša. Oj, Dobro jutro. Sva ready? svane. No, da vidimo, kako bo zdaj s vzponom. Tlele je pol stopinje, tako da upam, da kaj višji še ni snežilo. Sva šla še kapelco pogledat, ker Uroš še ni videl. Dobrodošli. Zunaj pa že lepo prijetno sneži. Včeraj je bil Aleš tale gor, pripeljal stvari, med drugim tudi fižol za paslo namočil. Nože smo dobili, tako da se bo lahko rezali, tako da se zagre. Zdajle pa Uroš za kur, jaz začnem pripravljati za kuhati in kar tako je akcija. Aja, najprej se bo dal čaj kuhati, pa čebulico pražiti. Korenček, zamb, pasel. Iz fižole je treba peno dol pobrati. Z Urošem sva dobila obisk, še enega Uroša, Aleša. Malo kontrolo prišla, drugače pa Robo nekaj pripeljala, ne? Robo sva pripeljala toliko, da boš imel dosti od tega. Robo sva pripeljala, pa posanke sva pa šla popraviti, tako da nisva prišla v kontrolo. Sam malo spodbudov, ki slab vreme. Lepo sneži, tako da dobrodošli. Ja, kar pridite gor. Pa lopatke s sabo. Žganci se delajo. Joži, siguran bi bila ponosna name. Koledar z Bohinja, ki sem bil ta teden pri Janezu, sem ga prevzel, oziroma sem jih prevzel. Koledar od Sončevega kroga, v katerem je tudi Janez in so tudi njegove slike tlele gor. Tako da, hvala Janez. Tukaj je ena Janezova pesnitev, pa da na hitro sam prelistamo, da vidite, kakšne krasne fotke so. Gremo še na april.
Kaj je moj mesec, a ne? Evo ga. Tole po mojem Črno jezero. Uroš se je lotil pa zeljnate juhe, pa kaj so še rekli, da bo pražen zelen naredila, ne? Zunaj je pa zimska idila. V glavnem tekva mava z Urošem. Zaslužen zajtrk. Uroš je na misiji zeljnata juha. Centimeter krat centimeter koščki. To je to, standard. Jaz se zabavam pa z dušenim zeljem. Tudi za juhco je poštiman. Čebulo pripravi. Še en pogled skozi okno. Uroš, kaj je na meniju? V moji skledi je trenutno kuhan zele. In? Odlično. Pa ni Dobro. praženje, oziroma Ja. pražen kuhan. Nekaj smo naredili. Pa kakšen je pa pasol? Pasol je bil pa Se ga splača prijeti. Pridite gor, probite več. Ne bo vam žal. Danes dan še klobase nismo probala. Prav zimska idila je. Ko bi spodaj v dolini vi vedeli, kako je tle lepo, noben ne bi bil na dežju dol. Vsi bi sem le prišli na pasol. Medtem, ko čakava na pohodnike iz Podljubelja, se pa navija za naše orle. Zdaj imamo eno skupino iz Podljubelja, skupino okoli 30 jih je. In sem tle prištimo ful 30 skodel čaja, pa sem en čaj natočil. Pripravila so se pa res. Ja, pripravljal sem se samo napačne stvari. Mogo tle 50-30 pero zložiti. Evo, zdaj sta pa z mano Anže pa Žan, pa najmlajša danes od pohodnikov. Ste dlake mokra? Malo. Pa kdo je, a sta z veseljem šla, a je oči gnov? Možda veselje malo, ja. Okej. Doma je bilo treba malo gnati, ne, pa je bilo, ko sta pa hodila, je bilo dobro. Ja. Super. Boste še kaj povedala? Boste koga pozdravila? Ne vem. Okej. Pa gremo naprej delati, ne? Evo, tik-tak. Pa so člani športnega društva Podljubelj krenili svojo pot. Zelo prijetna druščina in ful mi je všeč, da se takole ljudje družijo in da so bili res taka zelo prijetna družba. In tudi pohvalili so hrano, kaj pa drugega. Malo hecamo. Tisti, ki preveč resno gledate videe, se malo sproste. Ja, ker nisem imela dosti pestrega dneva, se nama je pa popestril. Že cel dan smo ugotavljali, da agregat nekaj ne funkcionira tako, kot mogel, ker ponovadi, ko smo ga prižgali, je veliko več elektrike naredil, kot smo jo porabljali, ne. Danes pa kar ni, ker skozi smo bili tam nekje na 30%. In zdajle, ko so teli Podljubelčani šli, pogledam tako in baterija 17%, sem rekel, šite. Grem pogledat agregat in prav tako kadi belo pa. V glavnem je, ne vem, agregat spregel, zgleda, da je vlev bencin prišel, kaj pa jaz vem kva. In zdaj nama bo baterija kmalu zmanjkala. Ja, malo na svečki. Jutri bomo pa videli, kva bomo. Čakam tudi malo Aleša, ki sem mu sporočil, ampak bomo zjutraj reševali. Zunaj pa še zmeraj lepo sneži. Ja, v temi se bo tale večer končal.
elektrike zmanjkalo, uro še šel že spat, jaz mu bom tudi počasi sledil. Jutri bomo pa videli, kako bomo reševali tole situacijo. Ampak vsaj dan bo, no, vsaj svetlo bo, če ne drugega, no. Nič, se vidimo jutri. Gremo pogledat malo do agregata, ko je danes razpoložen. Sem pa danes pa neverjetno dobro spal. Budilka mi je itak zvonila nekaj, okoli 6 imam naštimano. Pa je bila tema, seveda, ker do 7 tema. In sem sam rekel, nimam kaj v bajti ob 6 zjutraj početi, ker ni luči. In sem nazaj zalegel. Piš, ker sem se ob 7 zbudil. V glavnem, sem dal rokavičke gor. Včeraj sem tlele šla tudi tale stroj in ko mi roke opravi. Ja, z elektriko mislim, da danes nič ne bo. Sončka tudi verjetno ne bo. Tako da bo treba goste na peš postrežiti, pa na listek napisati, pa take stvari, no. Da bo malo improvizacije danes, no. Ampak ta improvizacija čas tudi ni slaba, ne. Še en jutrnji pogled. Gremo Uroša pogledat, kva dela. Suha drva išče, po mojem. Jutro. Nikola, jaz se pa trudim za kuriti. Ja, včeraj sva pozabila Ja, noter dati kakšen polenček. povem, da bi se posušil, pa Ja. se grel. Ne vem, tale elektrika nam je malo iz tira vrgla. Pa spet začel snežiti oziroma nekaj med dežjem pa snegom je, no. Tako da pičimo noter. Kakšno stvar dati na štedilnik, da se pogreje. Predvsem čajček, limonado si narediti. Pa zaštartamo dan. Moram pa Uroša pohvaliti, včeraj je tale vhodna vrata zrihtal, po mojem se že 10 let niso zapirala. Zdaj se pa normalno zaprejo. Malo je zoprn, ker nima nobene lučke. Bi res kakšna lučkana baterija bi ful prav prišla. Ko v kuhinji je ful temno. Tele svetilke na telefonu pa tudi niso ne vem kva, ne. So pa super te nove baterije od drona Mini 5, ker lahko z njimi tudi polniš telefon, na primer. In služijo kot powerbank. Ja, moj laptop pa polni svetilko. Takle dan, lučko ugasnem. Takle dan, ke ni dela, je pa super za polnjenje raznih stvari, a ne. Ko so solnice pa sladkor pa to. Zdaj imamo pa z Urošem še eno situacijo, ne. Aleš je klical, je hotel gor priti zaradi agregata, pa je na poti gor se obrnil, ker je cesta toliko ledena, da enostavno, da je rekel, da nima smisla. Tudi meni je svetoval, da naj ne hodim z avtom dol. No. Pa da zdaj še ne vemo, ne veva, kva bova pa kako. Ampak precej neugodna situacija, ne. Je rekel, da tudi, če bi imel verige na vseh 4 kolesih, da v redu, če imaš pa samo na 2, pa vprašanje, ne vem. Ker tukajle sneži, dol po pot pa dežuje, ne, pa je tam okoli 1 stopinje je in zmrzuje, ne, na tleh. Neugodna situacija, kot sem rekel.
Vprašanje je danes, koliko bo ljudi prišlo, če sploh kdo, tako je treba malo zalog hrane pojesti. Se moram pa pohvaliti, žgance sem pa odlično naredil. Tako da, hvala Joži. Uroš pa prav, da je danes dan za pasulj. Tako je. Treba pojesti, kar sva skuhala. Prav veliko gostov danes novo imela. Kljub temu, da je zunaj takle res zimska pravljica, se mi da kar v težki situaciji. Ne vejo čisto točno, ko bo v dolino prišla. Bo ostala gor. No, po mojem bo šla kar dol. Ja, bo probala, ne. Ja, mislim, peš sploh ni problema dol prijeti, ampak problem je, kom pola je s avto v dolino dolgo. Tako da verjetno bo šla do avta, potem se bo pa peljala, dokler bo sneg, oziroma dokler bo šlo. Potem, ko se bo pa led začel, bo šla pa malo peš pogledati, kakšna situacija. Nekaj na tonu. Pa pol posipala so, pa pesem. Lopato imam s sabo, sicer na ledu nič prav ne pridem, ampak bo videla, no, kako pa kaj bo. Zdaj bo pa kar, ura je sicer šele 11, ampak bo začela kar počas pospravljati, pa rekla so, da ob enih pa kreneva, mislim, da nič ne bo danes. Gosti. Pečka je top čudežna. Tukaj pa Šel tukaj, ne. Uroš se tlele na mestu in sploh ne pridem zraven. Grem še v sobo. Po 2 urah pospravljanja, oziroma dobrih 2 urah, sva končno naredili, da greva proti avtu. Hvala, pa gremo. Milino. Po levi ali po desni? Greva po levi. Je pa kar ene 25 cm verjetno. Je pa neverjetno toplo. Vidite, da sem samo v flisu, že v štartu. To je pa hodil danes tlele, poleg naju. Ne, so kar človeške stopinje. Jaz sem komaj skozi prišel. Tukaj pa zdaj že precej manj snega. Tle so pa zdaj čisto v drugem svetu. Ponovadi se video tle konča, da se bo pa dogodivščina šele začela. Pa gremo, super znak je pa to, da je že en avto tle šel. Midva se peleva. Zaenkrat. Upam, da tudi dvakrat. Zgleda, da je malo odjenja, tako da ni toliko ledenko, kar je bilo. Vsaj zgleda. Verige so delale svoj posel, tako da gre zdaj dol. Je nič, zdaj so pa že na Dobravi. Ali v Dobravi. Na. Dobravi. Na Dobravi, ni pravno. Je nič, kaj, nekaj so se nakuhala, pa napospravljala. Tako, ja, malo treninga v bistvu. Stregla so pa bolj malo. Posebej danes. Ja, Zdaj en drugmu. Ja.
Drugače pa lušten vikend. No. Včeraj mi je bilo všeč, res take luštne skupine so prišle, oziroma super gosti so bili. In še si želim takih gostov, samo večnih. Tako da, kar prelete. Sicer pa lepa zimska pravljica in so se zdajle pogovarjala. Sicer upava, da ga bo tam na Komni pa tam na Metal kakšen meter ali pa še več. Tukaj pa mogoče ni treba glih 1 meter. No. Malo manj. To. Hvala je bilo, ja. Upamo, da do naslednjega vikenda, da elektrika pride. Tako, ja. Pa naslednji vikend imamo 25 ljudi bo prespalo. Iz Hrvaške pridejo pa nemške še. Mislim, da iz Vipavske doline. Pol bo kar živa hiša. Ja. Ona živa. Tako da, kako ti je bilo? Odlično, predvsem ta zimska idila, res, to sem prav pogrešal. Prav, da si nekaj gor v koči, se zbudiš v sneg. Edino, če bi vedela, da bi tak stanje, bi napisala kaj, pride čez 15 minut, obskočila kam više. Ja, pa elektriko bi mogla imeti. Zoprn, če ni elektrike. Sploh, ko imaš telefona. Ja, to je najhujše. Pa posnetki s kamero niso lepi. To je bil hec drugače. Nič kaj. Super je bilo, lepo, da ste ostali z nami do konca. Pejte v naravo, lepo se imejte, radi se imejte, uživite. Malo se vidimo. Čau! Čau!